Ker bodo novi ukrepi vplivali na druženje ljudi, bi rad preveril, kaj o vplivu novih omejitev meni manj informirana javnost. Zato se obračam na našega obalnega korespondenta in bodočega slavljenca Marka Žerjala. Marko, kako bodo novi ukrepi vplivali na praznovanje tvojega rojstnega dne? Povej. Čau, Jure. Ja, kako bo vplivalo? Ne najboljše. Sploh z vsemi temi spremembami je nemogoče karkoli načrtovati. Recimo to pravilo glede števila udeleženih. Najprej so rekli, da je omejitev na 50. Tukaj sem rekel še okej, sej toliko prijateljev sploh nimam, tu ne bo problema. Ampak zdaj so spremenili to na 10. To pomeni jaz pa še 9 ljudi. Mislim, to dejansko pomeni, da moram jaz pol ljudi, ki so bili povabljeni na mojo žurko, zdaj odpovabiti. To je malo neugodno, razumem, ja. Kaj pa misliš glede tega narediti? Ja, ne vem. Večina povabljenih je v parih, tako da ena varianta je, da odpovabim pol parov in kupim pol manj pijače, ali pa do vsakega para odpovabim samo žensko polovico in kupim dvakrat več pijače. No, ali pa odpovabim moško polovico in kupim samo par škatel kondomov, ampak ta varianta se mi zaenkrat zdi še najmanj realistična. Glede na to zaostrovanje, mislim, da v bistvu sem mogel poslužiti čisto neke tretje opcije in mislim, da ta varianta ti bo še najmanj všeč. Ker če spet zaprejo občine, kot so zaprli že pomladi, potem gosti, ki niste iz obale, avtomatsko odpadete. Tako da, taktično je najbolj smiselno, da začnem rezati pri tebi. Pri meni? Čekaj, a hočeš rezati, sem odpovabljen? Jaz sem ti že darilo kupil, že viski pripravljen, ti pa mene... Jaz se zato pa povem toliko naprej, da mi ga lahko pošleš po pošti in potem pač imam tebe v mislih, ko ga spijem z drugimi. No, vse pa če ne drugo, se nam lahko še vedno pridružiš preko Skype-a, ker vse to je več manj ista stvar, kot če bi bil tam z nami v živo, ne? No, zdaj pa se opravičujem, ampak moram iti, ker imam še druge ljudi za odpovabiti, tako da se vidimo v pisarni. Adio. Super. Situacija ista, kot v srednji šoli. Žurke so, sam jaz nisem povabljen. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.